Motivacija za nekatere pse je lahko tudi socialni stik z njemu ljubimi osebami oziroma nasploh z ljudmi. Mnogi, zlasti v trenutku negotovosti ali pa v drugi stresni situaciji, zelo dobro reagirajo na motiviranje ene bližnje osebe, pač tiste, ki jo ima on rad, ki se od njega distancira. Človeka kot motivacijo lahko uporabite, kadar hrana ne deluje, mogoče je kuža sit ali pa mogoče je tudi prevelika negotovost za psa. Je pa tukaj potrebno imeti nekaj več občutka, ker iz vidika teorije učenja psa je hrana pozitivna nagrada. Oddaljevanje ali pa podaljševanje neke prostorske ali pa socialne razdalje njegovega lastnika ali pa osebe, ki jo ima zelo rad, pa je negativna nagrada. Tanka linija je med motivacijo, ki jo pes mora poiskati, ali pa mu jo mi preprečimo. Seveda je vse odvisno od tega, kakšen cilj ste si zadali in kakšna so vaša načela pri učenju psa. Ko je pri psu prisotne veliko negotovosti, je najboljša možnost, da bo pes dojel vleko, če kot motivacijo uporabimo oboje, to pomeni lastnika in pa hranjenje iz njegove roke. Opazujte psa. Opazujte in bodite pozorni, kaj mu je ljubše. Vsekakor pa je najboljše, da se lastnik čim prej vrne za psa, pod narekovaji, oziroma tudi osebo kot motivatorja sčasoma zamenjujemo za kaj drugega. Hitro se namreč rado zgodi, da pes zapade v krizo zaradi prevelike naveze oziroma zaradi neke vrste odvisnosti od odnosa z svojim lastnikom. In zato je pomembno, da te vrste motivacije ne uporabljamo predolgo. Želite si namreč, da bo kuža enkrat lahko tekla pred vami in sčasoma spredaj ne bo nagrade v takšni obliki, kot jo on zasledi zdaj. V nadaljevanju se namreč oseba vedno bolj oddaljuje od hrane v skledici, vendar pes vseeno prejme neko socialno potrditev, ko vzame to hrano iz sklede. Kasneje bo namreč mogoče psa samostojno poslati do hrane v skledici, tudi če osebe ne bo zraven. No, in tukaj se že vrnemo nazaj k prejšnji varianti motivacije s hrano.